Lepo pozdravljeni in dobrodošli v drugem podjetniškem masterklasu. Moje ime je Sandi Muhelič in danes bom vaš profesor. V drugem masterklasu se bomo pogovarjali predvsem o življenjskih stadijih, v katerih se nahajate, kateri so bolj in kateri manj primerni za podjetniške vode in pa kaj so prednosti in slabosti enih in drugih življenjskih stadijov. Kakor se najbrž zavedate, je podjetništvo ponavadi majčkan riskantna stvar, ni nujno, ampak v večini primerov, preden ti zaženeš to mašino, se pravi podjetniško mašino, ki dela denar, moraš ponavadi kuriti svoje prihranke in to traje nekaj časa in niso vsi zmožni si privoščiti takega stresa, takega rizika. In tudi ljudje, ko grejo čez svoje življenje, se nahajajo v nekih življenjskih stadijih, ki so bolj in manj primerni za take stvari. Jaz sem začel s podjetništvom pri 16 letih in to se mi zdi po eni strani vrhunska starost, po drugi strani pa dosti slabo. Odvisno zdaj, če razumete, se pravi tistem prejšnjem video, če si pravilno postavite svoje cilje in razumete neke nevarnosti, je lahko to zelo dobra stvar. Zakaj? Zato, ker pri 16 letih ponavadi živiš doma, imaš prenočišče, imaš hrano, v bistvu nimaš nekih finančnih skrbi. V bistvu, poleg šole lahko delaš karčeš in ustvarjaš karčeš. Zato je to v bistvu najboljši čas za tveganje, za rizik. Da vi začnete odkrivati podjetništvo, da se začnete spoznavati z nekimi pojmi, termini, da se začnete učiti in da začnete delati na svojih prvih projektih in poskušate zaslužiti svoj denar. V bistvu, vse dokler se ne osamosvojite, dokler nimate rednih fiksnih odhodkov mesečnih, se pravi, da živite sami, da morate sami poskrbiti za stanovanje, hrano, položnice, to je po neki strani najboljše obdobje v življenju za testiranje, za igranje, za rizik, seveda vse v mejah normale. Tako da, če se v tem obdobju je v bistvu za odkrivanje podjetništva top, situacija, morate se pa zavedati, da noben ekstrem ni zdrav. Se pravi, če boste v svoj prosti čas vlagali samo v podjetništvo, samo v kariero, samo v kariero, samo v kariero, samo v denar, zaslužek, boste na neki točki ugotovili, da to ni življenje, da to ni vse, kar obstaja in boste po srednosti pregoreli. Spet, to se je meni zgodil, tako da se morate zavedati, da poleg seveda faksa oziroma srednje šole, osnovne šole, ko se spravite ukvarjati s podjetništvom, obstajajo tudi druge stvari, ki so pomembne. In to je, da ne pozabite nase, na svoje zdravje, na svojo srečo, na ljudi okoli sebe, da imate zdrave odnose s prijatelji, starši in pa da tudi pustite svojemu telesu, da se razvija na drugih področjih, kakor so mogoče punce, ljubezen, šport, osebna rast, emocionalna stabilnost. Vse te stvari. Se pravi, ne se samo v en ekstrem usmeriti, ker na dolgi rok to spet ni dobro. Ampak ja, če imate pravilna pričakovanja, se pravi, da ne bote šli v podjetništvo samo zaradi denarja, hočem hitro velik zaslužiti, potem so ta leta lahko izjemna. In kaj bi vam priporočil v teh letih, je predvsem to, da poskušate najprej začeti delati posel, biznis iz nekih enostavnih stvari. Se pravi, najbolj enostaven poslovni model je kupi poceni, prodaj drago. Kupim nekaj na Kitajskem, prodam dražje v Sloveniji. Kupim nekaj rabljenega na Bauhi oziroma na Facebook Marketplace poceni, prodam dražje na isti platformi mogoče. Ne? Tako da, to so neke osnove, prek katerih se boste lahko začeli učiti podjetništvo. Veliko hitre boste začeli obračati denar in to je zelo pomembna stvar pri podjetništvu. Ne? Kljub temu, da vedno poudarjam, da ne bo to edini fokus, je to vse zelo pomembna stvar. Jaz sem šel po drugi poti, jaz sem šel v smeri startup sveta, bomo kasneje predložili vse te podjetniške, bom rekel, forme oziroma načine. In v startup svetu ti načeloma poskušaš izmisliti nekaj novega. Bolj kot inovativno, boljši je. Bolj kot to noben ne dela, boljši je. Zakaj? Ker nekako poskušaš biti inovativen, iz tega lahko zgradiš monopol, ker si edini to prodajaš, lahko zaračunavaš zelo dolgo, zelo velike marže, zelo dobro živiš. Ne? In pa vse je to neka definicija podjetnika, startupovca, tukaj Elon Musk, se pravi izumitelj, pameten. Ne? In jaz sem šel v to smer. Ampak pri 16 letih je to zelo, zelo težko, ker ti v bistvu ne razumeš niti osnov podjetništva, ne razumeš niti nič, tudi že sam sebe ne razumeš pri teh letih najbolje, ne? Se pravi, ne veš, kaj te žene, zakaj živiš, kako funkcioniraš, ti pa želiš izumljati res neke, bom rekel, napredne tehnološke stvari. To je zelo, zelo, zelo težko. Ne pravim, da ni mogoče in če si tak tip človeka, da te tehnika zanima, da hočeš biti izumitelj, potem seveda nadaljuj, potem je to prava pot. A ne? Če si pa bolj tako, kot sem bil jaz, bolj ekonomist, ki ga je zanimal samo, kako hitro nek denar obrniti, zaslužiti,
Pa ni bila to najboljša pot, bilo mogoče boljša pot, da bi šel v bolj enostavne stvari, se pravi, kupi poceni, prodaj dražje. Tako začneš in potem, ko ti generiraš nek prihodek, ko generiraš nek denar, potem lahko začneš razmišljati, kako bom pa ratel zdaj bolj inovativen, kako bom ta denar investiral v to, da bom nekaj novega si spomnil. A ne? Čisti primer, jaz sem podjetništvu 9 let, sem šel po tej poti izumljanja nekih novih projektov, oko šole, Eraser, Sandigo, Zipnek, kava na tirih, kavion, skozi se nekaj novega, nek produkt, nekaj smo razvili. Ne. Bil sem pa primer enega mentoriranca, ki je v 2 letih ni hotel pač topla voda izumljati, praktično se začel ukvarjati z dropshippingom, pa sem jaz svetoval, pust dropshipping je mrtv, oziroma predtem, no, ko sem predaval, tako, ko zdaj vam predavam, sem rekel pač dropshipping, sem predstavil poslovni model, ampak sem rekel, gledajte, to je zdaj praktično že mrtva stvar, ampak je meni zelo zanimiva, ker je zelo smiselna, se pravi, zelo pametno zasnovana, ne. Za tiste, ki ne vete, kaj dropshipping, to v bistvu je poslovni model, ker ti narediš recimo oglas, da prodajaš nek izdelek, ki ga sploh v bistvu nimaš na zalogi. Se pravi, bom rekel, jaz prodajam ta mikrofon, ampak ga trenutno nimam pre seb. Ne? Vem pa, kaj ga lahko dobim, ker sem najdel dobavitelja, ponudnika tega mikrofona na spletni strani, naprimer na Kitajskem. Ta mikrofon se na Kitajskem prodaja za 30 evrov. Jaz pa samo vzamem njegove slike iz spleta, naredim oglas recimo v Sloveniji, rečem, da prodajam ta mikrofon za 60 evrov. In ko ti naročiš ta mikrofon in meni plača 60 evrov, jaz tisti čas tvoje podatke vpišem tistemu kitajskemu dobavitlu, kot da jaz naročam namesto tebe, dam tvoj naslov in s tvojim denarjem, ti si mi dal 60 evrov, jaz del tega denarja vzamem, dam temu kitajskemu dobavitlu in on te v bistvu pošle izdelek, brez da jaz ta izdelek vidi. In lepota tega poslovnega modela je glih to, da jaz nič ne reskiram, samo oglase delam, šele ko ti kupiš, pa ko mi daš ti meni denar, jaz del tega denarja dam, izdelka je nikoli ne viden, tako da je zelo enostavno in to je dropshipping. On je začel s tem, ampak ni zakaj uspel je, tudi en, ni to na ključje, pač zelo dober je bil v generiranju poceni obiskovalcev na spletni strani, to je dosegel s TikTokom, ne? In posledično več ljudi, ko ti spraviš na neko spletno stran, pa če imaš dobro konverzijo, se pravi procent ljudi, ki ta izdelek kupi, lahko nekaj zaslužiš. In tako je moj mentoriranc v bistvu v enem letu približno 50 tisoč evrov prometa naredil, ne, kar je za 19-letnika takrat bilo izjemno. Ampak spet, ni hotel izumljati tople vode, delno je seveda, ampak zelo preprost poslovni model, kupim po ceni, prodam dražje. A ne. In to se mi zdi za začetek, za vse vas, ki ste mladi in želite odkrivati podjetniške vode, najboljši način. Ne, že, a pa, če ste še mlajši, oziroma najboljši primer je že to, da začneš prodajati limonado na stojnici, kar je v Ameriki ful popularno v vseh teh filmih in to. To se mi zdi izjemen primer. Pač narediš neko limonado, se ne boš ogromno zaslužil, ampak se boš začel učiti, ne? In na začetku je učenje najbolj pomembno. Kaj se bo začel učiti? Začel se boš učiti odnosa do ljudi, kako nagovoriti ljudi, kako jim prodati, kako se pogajati, kakšne cene postaviti. To so vse neki začetki in nek mora začeti, ne? Tudi ko ste začeli kolo voziti, ste začeli s poganjalčki, pa potem napreduješ naprej. In isto je pri podjetništvu. Torej, ne izumljaj tople vode, nauči se dela denar. Ko začneš dela denar in se ti začne ustvarjati nek presežek, pa začni razmišljati bolj podjetniško, kako lahko zdaj to investiram, ker boš imel denar. Ker problem pri tem, da reš takoj v startup svet, je pa ne samo to, da nimaš dovolj znanja, niti najbrž, da razumeš osnove podjetništva, nimaš niti denarja, da bi to sfinanciral. Ne? In dobiti denar od nekoga drugega je zelo, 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 zelo težko. Govorim iz osebnih izkušenj, se pravi, obstajajo investitorji, ampak seveda niso neumni. To so ljudje, ki so prišli do denarja in so najprej zelo pametni, če imajo veliko denarja in so zato tudi zelo, zelo, zelo zbirčni, komu ga bojo dal. In ti, če nimaš predhodnih izkušenj v podjetništvu, nekih dobrih referenc, tega denarja po svernosti ne boš dobil. Zato računati na to, kar vidiš naprimer na Shark Tanku, je zelo, bom rekel, nezrelo, oziroma ne moram reči neumno, ampak v tem smislu, ne? Zato, ker pač je to zelo, zelo, zelo težko. In je veliko lažje, da sam ustvariš nek presežek denarja z nekim poslom in potem to investiraš v bolj kompleksne stvari. Seveda je možno dobiti tudi investitorja, tudi jaz sem ga dobil, ampak o tem mečkam kasneje. Če ste pa mečkam starejši, se pravi, če že imate neke fiksne stroške, živite na svojem, imate mogoče tudi družino, to ne pomeni, da ne morate to podjetništvo. To samo pač, kakor se zavedate, pomeni, da sprejemate mečkam večji rizik od ostalih, zato ker boste rabili nek buffer, iz katerega boste živeli. Zdaj, če imate nekega partnerja, ki vas lahko preživi skupaj oba, je to najboljša opcija. Se pravi, v najslabšem primeru on lahko živi družino naprej, ker je to pomladi bitka na dolgi rok podjetništvo. In je fajn, da imate čim več časa, da se lahko posvetiš poslu,
smislu, da lahko živiš tudi, če podjetje ne ustvari nič denarja. Ne? Sploh, če gremo v bolj kompleksne poslovne modele. Ni pa vedno tako, ne? Včasih bi zna težko biti. Morate se zavedati, da poleg tega, da morate financirati svoje življenje, boste najbrž morali financirati tudi podjetje. In karkoli boste začeli delati, v večini primerov potrebuje neka osnovna sredstva, potrebuje neke oglaševanje, potrebuje neke storitve, ki jih vi ne znate in boste mogli outsourcati. In potem denar začne kar pohteti. In tukaj potem pride v bistvu do izraza, koliko ste vi dober ekonomist oziroma gospodar, kako dobro lahko upravljate svojim denarjem. In ena zelo pomembna stvar, ki sem se jaz naučil zaradi lih tega problema, ker nisem imel denarja, je to, da se v bistvu naučiš vse probleme reševati sam, oziroma večino problemov se naučiš učiti sam, kar je danes enostavno. Spravo imamo nek izziv, naprimer na spletno stran. Ne? Če imaš denar, boš nekoga plačil. Ampak tak način bo tega denarja zelo hitro zmanjkal. Drugače, če si mlad, imaš čas, nimaš denarja, greš lepo na YouTube, si vzameš 3 ure, pogledaš par videoposnetkov in se naučiš, kako narediš spletno stran. Kako zmontirati videoposnetek, kako fotografirati nekaj, kako donesi znanja, kakor hočete. In to je potem vrlina podjetnika, ki je zelo pomembna, da si sposoben hitro naučiti, da te ni strah izzivov, da se loči stvari, ki jih ne znaš, se jih naučiš in jih potem narediš. A ne? Tako da to je zelo pomembno na začetku, da ko boste prišparali ogromno denarja, oziroma če ga sploh nimate, vam ga ne bo treba potrošiti za neke osnovne stvari, da boste lahko svoj posel spravili v nek pogon. A ne? Potem, če ste mečkan starejši, se mi zdi, recimo tam že pred 50 let, pa če imate neko finančno stabilnost, pa da si lahko to prvošte, grete lahko itak spodbujamo, da grete v take rizične zadeve. Zakaj? Zato, ker pri teh letih imate pa že res ogromno znanja, kar se tiče, če ste delali na sebi ves ta čas, no, če ste se razvijali, poznate neke stvari, razumete sebe, razumete, kako deluje svet in potem mogoče celo lažje prišli do biznisa, če ste delali na sebi ves ta čas. Ne. Se mi pa zdi večja prednost potem v kasnejših letih to, da recimo, če si delal v nekem podjetju 10 let, 15 let, pa tudi 5 let, ne, in si v bistvu videl vse slabosti tega podjetja, razumeš vse stvari, kako stvar deluje in si ti sposoben to bolj učinkovito delati, da greš, vzameš to znanje in greš na svoje. A ne? Najboljši ti je tudi to, da velikrat se zgodi, da če imaš neke stranke, s katerimi delaš, ne, pa če to ni preveč sporno, da jih potem določene stranke vzameš na svojo stran, lihtok, da imaš neke prihodke že od samega štarta in potem lahko začneš graditi iz tam naprej svojo zgodbo. A ne? Najboljši poslovni modeli za začetek so pa v vsakem primeru, poleg tega kupim poceni, prodam drago, ker lahko začneš počasi z mehkimi količinami, je pa agencijski poslovni model. To pač pomeni, da ti izvajaš neke storitve za nekoga, zato ker storitve ponavadi ne potrebujejo nekih osnovnih sredstev, ne, ponavadi, zdaj, če si fotograf, moraš imeti pač fotoaparat, ampak v vsakem primeru je lažje kupati fotoaparat kot neko fabriko, ne. Tako da agencijski poslovni model, ker ti prodajaš svoj čas in čas svojih zaposlenih. Se pravi, v bistvu tudi matematika je zelo enostavna potem. En zaposlen me stane 2000 evrov, lahko naredi tok pa tok ur, ena ura me stane tok. Če jaz prodam to uro za krat 2, krat 3, imam profit in je logika jasna. Moraš biti pa ti seveda sposoben zagotavljati potem prodajo, oziroma da si sposoben prodati te storitve na trgu, zagotavljati kvaliteto, biti dober v odnosu z ljudmi, se pravi, da jih nadziraš, da so ti pripadni, da delajo to, kar delajo zelo dobro. Tako, nič ni enostavno spet. Ampak ja, za sam štart, če nimate veliko denarja, je najbrž najboljši poslovni model, agencijski poslovni model, kakšna kupi poceni prodaja drago varianta. In pa tudi zdaj v današnjem svetu obstaja tudi ogromno načinov za neke moderne zaslužke, v tem bomo mogoče posebej video naredila, ne? Se pravi, lični affiliate marketingi, ko lahko služiš samo, ko nekomu zagotoviš nakup, ne, prek nekih linkov, lahko si tudi influencer, lahko si content creator, tako. Opcij je milijon, no? Za vse tiste, ki ste pa recimo res dobri na svojem področju, ne? Da ste vrhunski fotograf, da ste vrhunski rišete pač res lepe slike, da ste vrhunski oblikovalec. Za vas se mi mogoče zdi, čeprav je to me zdaj zelo težko, ampak v praksi z malo znanja, ki ga boste tukaj dobili čez vse te lekcije, se mi zdi, da vi lahko še najhitrej spremenite to v posel. Ker znate nekaj zelo dobro delati, kar drugi ne znajo in potem je to samo stvar prodaje. Prodaje, ki je pa v Sloveniji tako zelo tabu tema, marsikdo se boji, marsikdo se dojema kot nekaj slabega, ampak ja, tudi en video samo o prodaji bomo tukaj imeli. Tako da, če ne hitro povzamem, point tega videa je to, da se morate, preden se zaštartate v samo podjetniško pot, se vprašajte, v kateri življenjski
situaciji ste, oziroma kje se nahajate, koliko ste stari, kakšne rizike imate in koliko si lahko privoščite, da riskirate. Na podlagi tega potem določite posel, katerega se boste lotili. Če ste mladi, lahko riskirate, delate praktično kar hočete. Če imate zadnjo družino, se morate zavedati, da ta denar, ki ga imate prišparan, bo zelo hitro spohtel. Probite mečkam bolj zihar odigrati stvari na način, a lahko dobite prve stranke, še preden karkoli začnete delati. Koliko dolgo, v bistvu najboljši na svet vam je, da delate v tistem podjetju, ker delate čim dol časa, pa hkrati to kot side hustle, se pravi, kot nekaj zazraven počnete do te točke, dokler to ne rate dovolj profitabilno, da se lahko 100% v to smerite. Ker najhuje, ko človek reče, zdaj bom pa jaz nehal tukaj delati, tukaj bom pa naredil svoj biznis, veš, koliko denarja imaš na voljo, veš, da imaš 6 mesecev na voljo, preden ti ga zmanjka, potem si pod takim pritiskom, da ti bo zelo težko uspelno. Že sam ta pritisk na to, da ti more uspeti, ti boš delal vse od sebe, pa boš imel tako, zelo boš pod stresom, nekaj drugega bo trpel, pa tudi najbrž posel ne boš delal s tako energijo, s tako voljo, da bi sploh lahko uspel. Sploh smo si ljudje taki, da si veliko damo neke cilje, ki niso realni, se pravi, da bom v 6 mesecih jaz zgradil posel, ki bo imel dovolj prihodkov, da bom lahko od tega živel. To ni realno za pričakovati. Tako da, če že imate nekaj tak življenjski standard, od katerega se pričakuje, da morate vsak mesec nekaj plačati, so od vas odvisni drugi ljudje, bodite pazljivi, da skačete v to. Probajte si zgraditi ta posel do te mere, da že živi, potem pa naredite ta preskok. Oziroma, če imate toliko partnerja, ki služi dovolj, da preživi družino tudi brez tega, imate nekaj prešparan, potem lahko verite 100% v to. Drugače pa pač bodite pazljivi, no. To niso enostavne vode, sploh če je to vaš prvi posel. Drugo pa je, kot pravim, če ste vi že 8-10 let delali v tej industriji, poznate industrijo do potanka natančno, ste zelo dobri v tem, kar počnete. Imate že neke kontakte ljudi okoli sebe in pa tudi imate že mogoče neke stranke, ki veste, da bojo z vami skočile, ko bodo delili ta preskok, potem ja, potem je to druga stvar.